Živjo, jaz sem Katarina Čuk in tole so afirmacije v mesecu čudežnih besed. Danes sem jih pripravila na podlagi enega od načel, ki jih opisuje knjiga Tečaj čudežev in ki pravi takole. Čudeži so misli. Misli lahko predstavljajo nižjo oziroma telesno raven izkušnje ali pa višjo oziroma duhovno raven izkušnje. Prva dela fizično, druga pa ustvarja duhovno. Zato si ponavljam. Moje misli so uravnotežene. Moje misli, besede, dejanja in izkušnje so usklajene. Vse, kar mislim, se na neki ravni uresničuje. Zato misli skrbno izbiram. Ob tem sem ljubezniva do sebe. Izbiram pozitivne misli celo o svojih mislih. Vse tiste, ki mi pomagajo, odprto sprejmem, potrjujem in uporabljam. Vse, ki jih ne potrebujem, lahkotno spuščam naprej. Čisto vse pa sprejemam in z ljubeznijo izbiram tiste, s katerimi se bom raje družila v svoji glavi in jih čutila v svojem srcu. Za vsako negativno misel lahkotno najdem njeno pozitivno zamenjavo. Moje misli so čudežne. Moje misli ustvarjajo moj svet. V mojem svetu pa sta fizična in duhovna raven uravnoteženi. V mojem svetu je vse dobro.